Deca je pa rastla in se krepila. Vedno bolj polna modrosti in milost Božja je bila z njim. Njegovi starši so vsako leto hodili v Jeruzalem na velikonočni praznik. Ko so se po končanih prazničnih dneh nekoč vračali, je deček Jezus ostal v Jeruzalemu in njegovi starši tega niso opazili. Misleč, da je pri druščini, so šli dan hoda in ga iskali med sorodniki in znanci. In ko ga niso našli, so se vrnili v Jeruzalem in ga iskali. Po treh dneh so ga našli v templju, ko je sedel sredi učiteljev, jih poslušal ter povpraševal. In vsi, ki so ga slišali, so strmeli nad njegovo razumnostjo in njegovimi odgovori. Ko so ga starši ogledali, so se zavzeli in njegova mati mu je rekla: Otrok, zakaj si nam to storil? Glej, tvoj oče in jaz sva te žalostjo iskala. In rekel jima je: Kaj sta me iskala? Nista vedela, da moram biti v tem, kar je mojega očeta. Toda ona nista razumela besed, ki jima jih je rekel. In vrnil se z njima, ter prišel v Nazaret in jima bil pokoren. In njegova mati je vse to ohranila v svojem srcu. In Jezus je napredoval v modrosti in starosti in milosti pri Bogu in pri ljudeh. Jezus nam je zgled ponižnosti, zgled ljubezni do staršev, zgled nam, ki hoče, da hodimo po njegovih stopinjah. Smo veliko družine, ko bi najposebna pozornost veljala družini kot osnovni celici družbe. Jezus je postavil družino na najvišjo mesto in On sam je rastel v družini, tako kot sedaj mi odraščamo in se veselimo svojih staršev, bratov in sester. Naše družine bi naj vedno požarevale tisto ljubezen, s katero je povezovala tudi sveto družino. Vedno bi naj bila vzgled sveta družina v ponižnosti in ljubezni drug do drugega. Jezus je živel in delal v sveti družini. Njegovo delo je bilo primerno njegovim letom. Tako je oče skrbel, da ni lenaril, ampak da je rastel v zdravega človeka, ki bo znal poskrbeti sam zase. In tako se je tudi zgodilo. Med oznanjevanjem je Jezus znal poskrbeti zase, znal je pomagati bližnjemu, znal je služiti hrano in vodo, ki je dobil na svojem potovanju. Tako bi naj tudi današnji starši učili otroke samostojnosti. Družina to je tisti kraj, kjer žareva ljubezen med možem in ženo, se pravi med materjo in očetom, in ta ljubezen naj ožarja otroke. Otroci bi naj vedno čutili, da je ljubezen družina njihov kraj, kjer jih srečajo ljubezen in kjer je vedno Jezus sredi med njimi, ker Bog je ljubezen. Današnji čas pa nam nalaga še in še stvari, zato velikokrat pozabljamo na tisto osnovno ljubezen in razumevanje. Naglica nam ne pusti, da bi se posvetili drug drugemu, ampak nas naglica odvrača enega od drugega. Ampak slej ko prej spoznamo, da smo bitja, ki nismo ustvarjena vsak za sebe, ampak smo ustvarjena drug za drugega. Zato je potrebno, da se starši trudijo vzgoji otrok, da se povežajo med seboj in da je ljubezen tista vez, katero bodo čutili vso življenje. Kajti ljubezen povezuje ljudi,
ne samo v družini, ampak tudi v širši družbi. In ker je družina osnovna celica družbe, bi naj tako tudi družine s tem, ko bi se med seboj ljubile in izkazovale ljubezen tudi do drugih, širile to skrivnost tudi na družbo in tako bi se lahko v Božjo pomočjo in po Svetem Duhu naša družba prenavljala. Potrebno pa je tudi biti strpen eden do drugega. Potrebno je poslušati drug drugega in ne uveljati samo svoje misli, ampak tudi upoštevati, da je drug postavljen za to, da mi pomaga in da me vodi v svetosti. Jezus nalaga tudi dolžnost, da spoštujemo starše, kajti on jih je prvi ljubil, prvi jih je spoštoval. In tako iz prilike, ki slišimo, da je potem odšel v Nazaret in ima bil pokoren, tako bi naj tudi otroci spoštovali starše, kajti starši vedo, kaj je dobro za otroke in otroci bi jim naj zaupali. Ampak to ljubezen morajo starši otrokom pokazati. Ko bodo otroci čutili, da so ljubljeni, da jih tudi starši spoštujejo, da ne delajo razlike med njimi, med brati in sestrami, da jih starši upoštevajo, da jim hočejo samo dobro in šele takrat, ko bodo otroci razumeli, da jih starši hočejo najboljše, da so njihov prvi zgled, šele takrat jih bodo začeli posnemati. In tudi mi, veselega srca, posnemamo Jezusa, imejmo radi starše, vse ljudi in Jezusa in Marijo.